Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Mi bomo zdaj v roku 14 dni razpisali za potencijalne investitorje, za umestitev ene največjih žag v Sloveniji. Gre pa za letni razrez od 250 do 300 tisoč kubikov lesa na letnem nivoju. Seveda v tej kombinaciji bo tudi veriga torej predelave polizdelkov in pa peletov sekancev. Seveda v kombinaciji s to žago pa pride tudi daljinsko ogrevanje na lesno biomaso, ki bo pa predvsem koristilo samemu mestu Radovljici za ogrevanje. V jeseniški bolnišnici se že vrsto let soočajo z veliko prostorsko stisko, ki je tudi novi urgentni center ni odpravil. Župan Globočnik meni, da bi lahko sodobno regijsko bolnišnico zgradili v Radovljici na rezerviranem prostoru ob gorenjski avtocesti. Nam je v bistvu prostorski red omogočal umestitev te regijske bolnišnice ravno v Radovljici. Mi smo mnenja, da je to izredna lokacija, ker je ob avtocesti, ob letališču in bomo pripravili skupaj z bolnico in pa ministrstvom en predlog idejnega projekta in potem videli, kako bo država Slovenija v bodoče lahko investirala v te regijske bolnišnice. Pot do tja pa je verjetno še kar dolga. Ja, ampak osnovo za pa podlago imamo zagotovljeno s prostorskim redom.